Kralj, Drozgobrat. Živel je kralj in imel je hčer, ki je bila kar preveč lepa. Pri tem pa tako ponosna in ošabna, da ji noben snubec ni bil dovolj dober. Zavračala je enega za drugim, pri tem pa se je iz njih še norčevala. Nekega dne pa je kralj priredil veliko praznovanje in oddaleč in blizu povabil vse ženitve željne može. Zbrali so se kralji, vojvode, knezi, grofje, baroni, skratka vsi plemiči. Kraljično so peljali mimo vrste teh odličnih mož. Toda prav pri vsakem je imela kaj pripomniti. Eden je bil predebel. Ha, vinski sod. Drugi je bil prevelik. Ha, dolga prekla. Tretji premajhen. Kratko in debelo še nikoli ni mika imelo. Četrti preveč bled. Joj, ali nas je obiskala smrt ali kaj? Peti je bil preveč rdečeličen. Petelin na strehi. In tako je ošvrknila vsakega. Najbolj pa si je privoščila nekega kralja, ki je stal prav na začetku vrste in je imel malce zakrivljeno brado. Hej, tale ima pa brado kot drozgo kljun. Od takrat naprej so ga klicali kralj Drozgobrat. Ko je stari kralj spoznal, da njegova hči ne počne nič drugega, kot da se norčuje iz vseh snubcev, ki so se zbrali, se je zelo razjezil. Tega imam zares dovolj. Takšne hudobe ne bom dovolil. Moja hčer bo vzela prvega boljšega berača, ki bo prestopil moj prag. Nekaj dni zatem se je pojavil godec, ki je prepeval pod oknom, da bi zaslužil nekaj miloščine. Slišal ga je tudi kralj. Pripeljite ga gor! Godec je prišel v svoji razcapani obleki in pel kralju in njegovi hčeri. Ko je končal, je prosil miloščine. Godec, tvoje petje mi je tako ugajalo, da ti dam hčer za ženo. Kraljična se je zelo prestrašila. Oče, ja kaj pa govoriš? Prisegel sem, da te bom dal prvemu boljšemu beraču za ženo in te prisege se bom držal. Oče, prosim, tega ne more storiti, ne, prosim, ne. Nobeno prigovarjanje ni pomagalo. Poslali so požupnika in ta jo je pri priči poročil. Hčerka moja, ne spodobi se, da bi kot beračeva žena še naprej živela v mojem gradu. Zato moraš svojim možem oditi. Berač jo je prijel za roko in jo odpeljal in morala je peš hoditi z njim. Šla sta skozi gozdove in travnike in končno prišla do majhne kočice na koncu vasi. Joj, kakšna bedna hišica! Ali se v njej sploh da živeti? Ha, seveda se da. To je najina hiša in v njej bova skupaj živela. Kraljična se je morala skloniti, da je sploh lahko prišla skozi vrata. Ja, kje pa so sluge? Sluge? Kaj pa še? Če boš hotela, da bo kaj narejeno, boš morala kar sama narediti. Takoj zanjeti ogenj in pristavi vodo, da mi boš skuhala kosilo. Utrujen sem in lačen. Kraljična seveda ni imela pojma o tem, kako se zanjeti ogenj, pa tudi o kuhanju ni nič vedela. Tako ji je moral berač pomagati, da sta sploh kaj jedla. Nekaj dni sta prav revno živela in porabila vse zaloge. Joj, žena, tako ne bo šlo več naprej. Samo jeva in nič ne zasluživa. Zato boš pletla košare. Šel je narezat vrbovega šibja in ga prinesel domov. Kraljična je poskusila plesti, toda ostre šibe so do krvi opraskale njene nežne ročice. Ah, že vidim, da ne bo šlo. Poskusi raje presti. Mogoče ti bo to bolje šlo v drog. Sedla je za kolavrat in začela presti. Toda ostra nit je takoj ranila občutljive prste. Pa saj nisi za nobeno delo. S tabo si pa res ne bomo pomogel. Veš kaj, bom jaz poskusil kupčijo z lonci. Ti pa boš šla na trg in ponujala robo. Ojoj, kaj če pridejo ljudje iz kraljestva mojega očeta in me vidijo, kako sedim na trgu in ponujam lonce? Ojoj.
toda nič ni pomagalo. Če nista hotela umreti od lakote, je morala oditi na trg. Prvič je šlo kar dobro. Ljudje so radi kupovali robo pri takšni lepotici in plačevali so ji, kolikor je zahtevala. Od izkupička sta kar dobro živela. Mož je zato nakupil nove posode in kraljična je sedla na vogal trga ter razstavila lonce okoli sebe in jih začela ponujati. Nenadoma se je od nekod prikazal pijani jezdec in s konjem zajezdil naravnost med lonce, da so se razleteli na tisoče koščkov. Joj, kaj bo z menoj in kaj bo rekel moj mož, joj? Odhitela je domov in povedala, kaj se je zgodilo. Ah, kaj naj s tabo? Ja, kdo pa še nastavlja lončeno posodo na vogal trga? Ah, nehaj jokati, saj vidim, da nisi za nobeno pravo delo. Poslušaj, bil sem na gradu in sem kralja vprašal, če mogoče potrebujejo kakšno kuhinsko deklo. Obljubili so mi, da te bodo vzeli. Delala boš za hrano. Tako je kraljična postala kuhinska dekla. Pomagala je kuharju in morala je opravljati najtežja in najbolj umazana dela. V oba žepa si je privezala lončka in domov v njih nosila ostanke hrane. Pa se je pripetilo, da so pripravljali svatbo najstarejšega kraljevega sina. Ubožica se je pritihotapila k vratom in opazovala dogajanje v sijoči dvorani. Videla je goste, ki so vstopali v vsem sijaju in žalostno je razmišljala o svoji usodi. Jezila se je nase zaradi svoje prevzetnosti in ošabnosti. Nato pa je ves v svili, žametu in zlatu vstopil kraljevič. Prijel jo je za roko in hotel plesati z njo. Kraljična se je zelo branila, kajti spoznala je, da je to kralj Drozgobrat, iz katerega se je nekoč norčevala. Vse njeno upiranje ni pomagalo. Odvedel jo je v dvorano, takrat pa se je raztrgala vrvica, ki je držala lončke v žepu, da se je juha razlila po tleh in koščki kruha odkotalili na vse strani. Ko so gostje to videli, norčevanja in krohotanja kar ni bilo konec. Kraljična bi najraje umrla od sramu. Skočila je k vratom in skušala zbežati. Nekdo jo je dohitel in jo pripeljal nazaj. Bil je to sam kralj Drozgobrat. Dekle, nikar se ne boj. Jaz sem godec, s katerim si stanovala v bedni hišici. In jezdec, ki ti je prevrnil lonce, sem tudi bil jaz. Vse to sem ti naredil zato, da bi uklonil tvoj ponos in kaznoval tvojo ošabnost, s katero si me zavrnila. Naredila sem ti veliko krivico in nisem vredna, da postanem tvoja žena. No, kar potolaži se. Hudi dnevi so za nama in zdaj bova zares praznovala poroko. Pritekle so spletične in jo oblekle v sijajno obleko. Prišel je tudi njen oče z vsem dvorom. Vsi so ji čestitali k poroki s kraljem Drozgobradom. Bila je bleščeča in vesela poroka. Kraljična pa se je zelo spremenila ter postala mila in prijazna žena.